Naš rod Slovenci smo zdaj res enotni in složni, vsi si želimo zmage in danes bo vsa Slovenija na nogah. Luka, jaz ti po športno način predajam hvala, besedo. Hvala. Ne? Vse veš, kako je to. Ne? Kraljica moštvenega športa je košarka, njen kralj pa je Goran Dragić. Je. V epicenter košarke se vrnemo v športnem delu s svežimi informacijami. Ostanite z nami.